To je tvoja slovenska doza interneta. Scena parčkov se nadaljuje tudi v tem delu. In sicer, tako kot se je v prejšnjem delu končalo, se je sedaj začelo. Pri Denisu in Katji je zgodba takšna, da Katja ne mara Denisa niti podrazno. On pa se za njo še vedno trudi, saj mu je všeč. Pri šefiki gre za to, da je ona zaljubljena v šefa. A on ji nikoli ni zares povedal, da je bila napaka in da mu ni všeč Hihi. Tako da potem ona misli, da ona njemu zlomi srce, ker je rekla, da med njima ne bo šlo, ker si nista podobna. Pri Bohincu pa je zapletena zgoba. Ko on ugotovi, s kom je spal, zda malo kot sam pravi, je čisto ogorčen, zaradi strostne razlike. Ljubova me bo ubila. Kje je tukaj tuš? Tamboli je dejansko Bohinc všeč. Vendar je sedaj moral pred Štefino mamo in Štefom to Bohinc malo politično zapeljati. Pripelu nečakinjo. Kako nečakinjo? Ja, mojo, ne. Kaj, če pa nikdaj nič ne rekel nje. No, zatem pa se je izpeljalo takole, da je Štefina mama mislila tole. Se razgovor. Ne, nič mi ni treba razlagati, jaz sem že sama dojela. Štefan si je našo punco. Joj, kako sem vesela. Ja, ne? Ja. Pa koliko se še ne jaz reče, me bo srce razgovor. Ko pa je mama Štefa vprašala, kje sta se spoznala zda malo. Je tamole povedala takšno zgodbo, kjer bi skoraj izdala Bohinca. A kak sta se vidla spoznala? Ja, bil je moj prvi dan v restauraciji. Visok, postaven, impozanten. Potem se pa obrne proti men, ustih pa cigara. Štefan! Štefan je menti, pa mi moramo iti, otroc. Čas je čas, mi bomo zamudili, ne? Všečkajte, komentirajte, delite video in se naročite na kanal.